novomeškem kulturnem centru Jana Zatrdina je bila na sporedu plesno-gledališka predstava z naslovom Plesavčevo srce, vse ali nič, delo Jurija in Jagode Bategel, enega bolj izpostavljenih slovenskih plesnih parov. Predstava se gledalca dotakne skozi čustva, ki burijo življenje vsakega plesavca. Prikazuje neverjetno zgodbo o usponih in padcih, korupciji, navdihu in življenjskih preizkušnjah, skozi katere gre vsak plesalec. Zgodba predstave je v bistvu najna domišljijsko obarvana autobiografska zgodba, tako da gre za en prikaz življenja plesavca, kako gre čez spone, padce, pač čez dobre in slabe stvari plesa, skozi en razvoj in kaže v bistvu vse te ravni plesa. Kako pa se je razvila ideja za to vrstno predstavo? V bistvu po The 50 Show sva že dolgo časa razmišljala, da bi naredila še eno gledališko predstavo in sva se skušala domisliti nove zgodbe in na kar sva ugotovila, da je v bistvu že najina zgodba dovolj zanimiva in v bistvu sva želela prikazati slovenski publiki, da ni, mislim, tudi drugo stran plesa, ne? In v bistvu bolj osebno, skozi kaj gremo plesavci, ker oni nas vedno vidijo samo na odru oziroma na parketu v bleščečih oblekah in make-up in vse je super in prav, ne? Mogoče tudi včasih napačno doživijo ples zaradi tega. Hotela so pokazati res, kaj nam pomeni ples, vse zgodbe od zadi, tako bolj se poglobiti v bistvu. Sicer pa so plesno-gledališke predstave pri nas prej izjema kot pravilo. Pa ne vem, mislim, malo je tudi težko, ne? Težko je zbrati sredstva, težko je, tudi nam plesavcem nimamo toliko časa, veliko potujemo po svetu, tako da zdaj sva zelo vesela, da imava tako ekipo, ki se je predala temu in zelo radi delajo in se tudi odpovedujejo drugim stvarem, zato da so tukaj. In upam, da bo v prihodnosti še več tega. V plesni predstavi nastopa 12 najboljših svetovno priznanih slovenskih plesavcev. Umestitev vseh teh plesavcev in plesavk na en oder pa zna biti precej zahtevna naloga. Ja, težko, tako kot sem prej rekla, težko jih je zbrati, ker so res tudi oni, vsi non-stop potujemo, ne? Se pravi, to je, živimo v kovčku, tako rekoč, in težko je bilo se uskladiti urnike, ne? Ampak vsi tako radi delajo, ker je to čisto ena druga stvar, to ni tekmovanje, ne? Vsi radi delajo, zato si vzamejo čas, pridejo in v bistvu neka nova izkušnja naredi veliko. No? Za nas nam da eno, v bistvu to izkušnjo, ki jo potem tudi na tekmovanje vzamemo in smo zaradi nje bogatejši tudi na tekmovanju. Na odru pa so bili predstavljeni plesi bolj vročekrvne narave. V bistvu bodo predstavljeni čisto vsi latinsko-ameriški in standardni plesi. Se pravi samba, čača, rumba, pa so dobel jive, angleški valček, dunajski valček, tango, quickstep, slow foxtrot. Skratka, vsi plesi, ki se tudi tekmujejo, vendar so predstavljeni v različnih scenah na drugačne načine. Ne? Medtem pa je tudi po uspehih na številnih tekmovanjih sodeč Slovenija prava valilnica plesnih mojstrov. Slovenija je že vrsto let znana po tem, da imamo tako vrhunske plesavce, dejansko pač svetovne prvake, najboljše na svetu. Jih je pa zelo malo, ampak tisti, ki smo, smo pa zelo kvalitetni. Ne? Se pa strudimo tudi s to plesno gledališko predstavo malo bolj popularizirati latinsko-ameriške in standardne plese, tako da bi se malo večja kvantiteta tudi nabrala, da bomo še več rezultatov lahko dosegali. Sicer pa sta plesavca lani osvojila naslov zmagovalcev velikega odprtega prvenstva Velike Britanije v Blackpoolu, ki velja za največje in najprestižnejše tekmovanje na svetu. Ja, to je siguren največ, kar si plesavc lahko želi v karieri, tako da sva zelo vesela, da nam je to uspelo. Nam je dalo nov zagon, zdaj sva šla v profesionalne vode, tako da sva pred 14 dnevi tudi na počenem odprtem prvenstvu v Makau, prišla v finale med profesionalci, zasedla 5. mesto in sva bila zelo zadovoljna, da v bistvu greva tudi to pot naprej. Se pravi, večkrat to, ki si ne bi mogla želeti. No? 6 foot 7 foot.
Is that there?